Lepo pozdravljeni. Krepko smo že v letu 2017. Poglejmo, kaj nam je prinesel minuli teden. Ministrica za finance Mateja Vraničar-Erman se je na temo prodaje NLB sestala z Evropsko komisarko za konkurenco Margrethe Vestager. Od Evrope je želela, da bi rok za prodajo podaljšali, a ji ni uspelo. Država bi morala banko v skladu z zavezami Evropski komisiji prodati do konca tega leta, a so postopki preloženi do spomladanske objave lanskih rezultatov NLB. Postopke za prodajo največje banke v državi po mehanizmu prve javne ponudbe delnic vodi Slovenski državni holding. V javnosti so zaokrožile neuradne informacije, da želi Slovenija Evropski komisiji predlagati podaljšanje roka in sicer za 3 leta oziroma celo za 5 let do konca leta 2022. Kaže, da se uresničuje, kar smo na Nova 24 TV že poročali, da bo Milan Kučan prodajo NLB, ki je bankomat slovenske levice, dovolil šele leta 2022, ko bo prišlo do zamenjave generacij na politični levici. V Evropski komisiji pa so po sestanku dejali le, da spremljajo spoštovanje zavez iz decembra 2013, ko so slovenski organi predložili načrt prestrukturiranja za obdobje do konca decembra 2017, ter da ostajajo v stiku s slovenskimi oblastmi. Zakaj takšna dilema, zakaj toliko otepanja od prodaje NLB-ja? No, na eni strani je NLB zagotovo eden ključnih biserjev, dajmo reči, v ogrlici državnih podjetij, ki so orodje slovenskega političnega podzemlja. Po drugi strani je mogoče tukaj le neka kalkulacija v vprašanju upravičenosti prodaje danes in možno je, da obstajajo argumenti za preložitev. Ampak le se mi zdi dosti bolj pomembno vprašanje, ali je po vseh napakah, po vseh težavah, ki smo jih videli pri delovanju NLB, ob vseh bančnih luknjah, ki so se tukaj skopale v teh letih, ki bodo recimo premostitvene do tiste končne prodaje, upravljanje kaj drugače. Kot kaže, je minister Dejan Židan zapravil tudi slovenski teran. Čeprav Slovenija nasprotuje, je Evropska komisija sprožila postopek, s katerim želi Hrvaški dodeliti omejeno izjemo pri uporabi terana. Komisija ustraja, da bo teran še vedno zaščiten izključno kot slovensko vino. Hrvaška pa bo lahko ime sorte grozdja teran uporabljala pri označevanju vina z zaščiteno označbo porekla z imenom Hrvatska Istra. Kmetijski minister Dejan Židan Evropski komisiji med drugim očita, da se je s Hrvaško dogovarjala za našim hrbtom in torej ni ravnala v dobri veri, ter da bi lahko z načrtovano izjemo ustvarila nevaren precedens in prekoračila svoje pristojnosti. Ob tem pa je očitno Židan pozabil, da je prav on komisiji rekel, da se bodo glede terana s Hrvaško dogovorili sami. Pridelovalci terana na Krasu so ogorčeni nad ravnanjem Bruslja, niso pa presenečeni. Slovenija in Evropska komisija ustrajata vsaka pri svojem in sta prepričani, da je zakon na njuni strani. To pomeni, da se slovenski tožbi proti komisiji na sodišču v Luksemburgu ne bo mogoče izogniti. Tlele gre po mojem tudi z hrvaške strani bolj kot za skrb za nekaj istrskih vinogradnikov, predvsem za testiranje terena v Bruslju za dosti bolj pomembne odločitve, ki nas tukaj še čakajo. A niso vse zgodbe slabe. Zato poskrbijo uspešna podjetja, ki jim kljub izredno slabim pogojem v Sloveniji uspeva. Farmacevtska družba Lek je v lanskem letu zaposlila 358 novih sodelavcev. Prav tako je razvila 17 novih ključnih izdelkov, nadaljevala z vlaganji, uvedla inovativno farmacevtsko proizvodnjo in povečala obseg proizvodnje. Med drugim je v letu, ko obeležuje častitljivih 70 let poslovanja in 20 let generične enote švicarske farmacevtske skupine Novartis, prvič začela razvijati končne biofarmacevtske izdelke. Ob koncu leta 2016 je bilo v Leku več kot 3500 redno zaposlenih sodelavcev. V nacionalni TV hiši zbirajo direktorja, a se močno zapleta. Kaj se za zaprtimi vrati programskega sveta dogaja, ne vemo. Vemo pa, kakšni so interesi in tudi to, da televizijo plačujemo mi, državljani. Preden se je začela ponedeljkova seja programskega sveta RTV Slovenija, so se prisotni najprej odločali o tem, ali bo seja za javnost odprta ali zaprta. Seveda bi bilo edino pravilno, da javnost ve, kaj se dogaja na državni RTV. V tem duhu so se svetniki tudi odločili, seja bo odprta za javnost.
Na to se je oglasil predsednik programskega sveta RTV Miran Zupanič in dejal, da on seje na takšen način ne bo vodil. Vodenje je zato prepustil svoji namestnici Jelki Strgel. Tudi ta je dejala, da seje ne bo vodila, če bo ta odprta za javnost. Na to so sklicali še drugo glasovanje. V drugo so svetniki izglasovali, da bo seja za javnost zaprta. Tako smo poleg cenzure, ki smo jo že vajeni na RTV, bili deležni še za javnost zaprte seje. Programski svet RTV Slovenija pa na seji ni izvolil novega generalnega direktorja, saj nobeden od treh kandidatov ni zbral zadostne podpore. Svet je izbiral med sedanjim vede generalnim direktorjem Markom Filijem, nekdanjim vodjem produkcije Televizije Slovenija Igorjem Rozmanom in nekdanjim kulturnim ministrom Urošem Grilcem. Svetniki so izglasovali odprto sejo. Na to pa so po izsiljevanju vodstva glasovali, da sejo zaprejo. Imata izkušnje s tovrstnimi odločitvami, da predsednik in namestnica zaradi odločitve sveta trmasto ustrajata, da ne bosta vodila seje, če ne bo ta zaprta. No, mislim, to je zanimivo, kajti prijetno je to presedan. Zakaj ste se ona dva tako odločila, mi ni jasno. Da so pa potem svetniki pristali na to izseljevanje, je pa tudi nedoumljivo. Ampak ostane duha v tej Sloveniji pač nažalost takšno in se nažalost tudi ne moramo čuditi takim odločitvam. Glede, s takšno prakso je zelo težko imeti izkušnje, ne? Ker pri stvarih, pri katerih sem jaz do sedaj v življenju sodeloval, ne, se to res ni nikoli zgodilo. Mislim pa, da so tukaj problematične tri stvari. Torej, prva sploh ideja, da nekdo pride do ideje, da bi takšno sejo zaprl za javnost. Torej, sejo, na kateri se izbira za naslednje obdobje, naslednji mandat, 4 let, generalnega direktorja javne medijske hiše, ki je financirana za prispevki vseh poslušalcev in gledalcev. Torej, to je nesprejemljivo. Ne? In mislim, da je to že prvi in osnovni problem, ki se je pojavil. Drugi problem seveda je, da je prišlo pri tem glasovanju do izsiljevanja, ki ste ga uprizorila tako predsednik, kot tudi namestnica predsednika. Ker, pogledajte, če nekdo ni pripravljen voditi seje in sprejeti odločitve, ki jo je programski svet sprejel večinsko, potem nima druge opcije, kot da odstopi iz tega položaja. Ne pa, da izsiljuje, da seje, torej, da odločitve programskega sveta, ker programski svet se je že odločil za odprto sejo najprej, torej, ne more postopati na način, ker ni bila sprejeta odločitev, ki sem jo jaz predlagal, potem pa jaz te seje ne bom vodil. Ne? In tretja stvar seveda je pa ponavljanje glasovanja. Veste, to je pa tako, ne? Ponavljamo toliko časa, dokler odločitev ni takšna, kakršno si nekdo predstavlja. Ne? To pa tudi v nekih demokratičnih družbah, mislim, da takšne prakse nimamo. No? Očitno so že nekateri prevedeli, da ne bo noben izvoljen in so zadnje mogoče pripravljali en scenarij, plan za nekoga, ki bo potem prišel na en čuden način v vodstvo tega RTV-ja. Vodstvo programskega sveta se je skrilo za izgovorom, da bo na seji razkriti občutljivi osebni podatki in da so zato zaprli sejo. Lahko vprašam, kakšne osebne podatke, razen imena, priimka in kompetenc, mora podati kandidat za generalnega direktorja, da jih javnost ne bi smela vedeti, da je treba ščititi tega kandidata? No. Razlaga, ki je seveda bila navedena, je neprepričljiva, v resnici ne drži. No? Torej, na sami seji, na takšnih sejah se ne razkrivajo popolnoma nobeni občutljivi podatki. Absolutno ne. To so tudi, torej, funkcija generalnega direktorja je javna funkcija in ljudje seveda morajo tudi vedeti. Torej, razen, če bi nekdo skrival ime in priimek, ne, potem si pa ne predstavljam, kako bi lahko opravljal funkcijo generalnega direktorja. Veste, ampak to so pravljice, to so zgodbice. Ne, kako so zdaj našli neke elemente, ki pa seveda ne smejo biti razkriti. Ne. To bi seveda pomenilo, če zdaj razmišljam, ne, retroaktivno, to bi pomenilo, da vse izbire generalnega direktorja do zdaj so bile tudi nezakonito izpeljane, ker se je operiralo in razkrivalo ne vem kakšne podatke tam. Zaprtje se je ponavljeno glasovanj na koncu brez rezultata. Če človek tega ne bi videl oziroma doživel, bi težko verjel. Gre za enega najpomembnejših medijev v Sloveniji, ki je pod neposrednim nadzorom politike. Še posebej potem, ko so torej, v novi sestavi programskega sveta, ki je izključno režimska,
Jaz mislim, da je prejšnji predsednik gospod Štular zelo dobro opravljal iskanje nekega ravnotežja v programskem svetu. Ta nova sestava je pa izključno levo usmerjena in blamaža torej ni samo protokolarna, torej to zapiranje seje za javnost. Blamaža je tudi v tem, da se koalicija ni bila sposobna dogovoriti. Premijer Miro Cerar je v četrtek spet pokazal, kako malo mu je mar za ljudi, ki jim vlada. Poglejmo. Najprej je sklical novinarje, ki so vsega hudega vajeni z njegove strani, potem 15 minut hvalil vlado in sebe, na kar je brez možnosti za kakšno vprašanje ali pojasnilo prizorišče zapustil. Cerar je novinarje sklical, da bi povedal, kako je potekala seja vlade, na kateri so sprejeli dopolnjeni letni program športa za leto 2017. Smo prav za letošnjo leto danes na vladi soglasno sprejeli rebalans letnega programa športa, kjer športu namenjamo še dodatna 2 milijona evrov. A ta dva dodatna milijona evrov sta tista, ki bosta nadomestila izpad koncesijskih dajatev od iger na srečo. Zato premijejeve hvalnice o tem, kako pomemben je šport za državo, nimajo teže. Danes je poseben dan, poseben dan za šport. Tudi vlada je obravnavala nekatere teme z tega področja. Izjemno pomembna dejavnost, ki bogati kakovost posameznikovega življenja. Naj rečem tudi to, da Slovenija je zagotovo velika športna nacija, da me seveda veselijo vsi uspehi naših športnikov v zadnjih let in tudi v tem času. Potem smo bili mediji deležni premijevega slovesa, kar ima pomembnejše delo od poročanja, kaj vlada počne. Jaz pa hitim na nadaljevanje dela vlade, kjer imamo poseben posvet, kot veste, o prioritetah vlade. Tako da hvala lepa. Ministrica Maja Makovec-Brenčič je nanizala nekaj sprememb, ki jih dopolnjeni program športa prinaša. Med drugim so to izenačitev športnikov invalidov z ostalimi, brezplačni športni programi za državljane, dve dodatni uri športne vzgoje v osnovnih šolah, programi o zdravem življenjskem slogu v srednjih poklicnih šolah in na univerzah. Pri založbi Nova obzorja je izšla knjiga Slavka Kmetiča in Gašperja Blažiča, Stavka, ki je iztirila rdeči režim. Bistvo nove izdane knjige Stavka, ki je iztirila rdeči režim, ki je šla pri založbi Nova obzorja, je prikazati stavko strojevodi iz leta 1988, ki je bila hkrati tudi prva stavka, ki je bila vnaprej napovedana in pri njej ni šlo zgolj za spontano prekinitev dela. Tako kot letosrojska stavka, ki se je zgodila leto dni prej, tudi stavka strojevodi ni bila običajen industrijski konflikt, pač pa imela širšo politično razsežnost. Pokazala je namreč na nesposobnost danje slovenske in jugoslovanske politične komunistične elite za upravljanje z državo, kar je dokazovala tudi ekstremna inflacija, zaradi katere je vrednost dinarja stalno padala. Gospod Slavko Kmetič, v tistem času dogajanja leta 1988 ste bili vodja tega stokovnega odbora, nato pa ste postali tudi prvi predsednik strojevodi Slovenije in Istre. Naslednje leto se praznuje 30 let od stavke. Povejte mi, zakaj vas zgodovinska stroka ignorira? Ja, na žalost, ker resnica v tej naši ljubi Sloveniji še nima domovinske pravice. Ne? Ker danes, ko vidimo, kam ta država gre, odnosno kdo vlada, je stvar preko ne jasna. Tisti, ki so upravljali bivšo državo Slovenijo v okviru Jugoslavije, jo na žalost upravljajo tudi danes in ni po volji, da bi se dejansko te zadeve takšne, kot so bile, ne način prikazovala v javnosti. Konkretno prvi korak je naredila RTV Slovenija, ko je v bistvu brisala vse te posnetke iste danih časov in ko sem pred časom zahteval te posnetke proti plačilu, ne, so ugotovili, da tega nimajo, ker so kao zaradi krize, ne, in šparanja vse te posnetke brisali. Tako da praktično RTV Slovenija vsega tega materiala, ki je bilo sigurno za par ur, nima več, ne. Ostali pa, če se spremljamo zgodbo, Litostroj je bil še nekaj časa aktualen, letos tudi že to ne več, odnosno lani, ko je bila obletnica, naša stavka pa nikoli ne, ker je dejansko globoko prizadela komunistični sistem in ti ljudje si še danes ne morejo opomoči tega, kaj ti oni niso verjeli, da nekdo ali pa da je delavstvo sposobno kaj tazga narediti in so vedno govorili, da za nami stoji Milošević, odnosno pozneje nekdo drug. Mm-hmm.
Gospod Blažič, poznamo vas kot vodilnega novinarja pri časniku Demokracija. Kakšen povod ste imeli, da ste začeli z raziskovanjem pravzaprav odzadja stavke? Ja, to je zelo zanimivo vprašanje, zato ker jaz sem bil v času stavke, sem imel mogoče 9 let, ne, se pravi, zadeve nisem spremljal, mogoče samo tako bežno. Šele kasneje, ko sem se kot novinar začel ukvarjati z raziskovanjem slovenske pomladi, mimo grede v tem tudi pripravljam še en knjižni projekt, sem se nekako lotil tudi raziskovanje tega dela oziroma tega segmenta tedanjega dogajanja. Slavko, ta že poznam že nekaj let, sem kar nekaj intervjujev z njim naredil. Potem sem nekako, takrat še nisem toliko poznal te stavke, slišal sem, da je bil sindikat strojevodi zelo aktiven, recimo v času pred tako imenovanim mitingom resnice. To je bilo zlasti aktualno takrat, ko je sedaj že nekdani predsednik Slovenije, dr. Danilo Türk, podelil odlikovanje Tomažu Ertlu, ki je bil v tistem času sekretar za notranje zadeve in nekako tudi odgovoren za akcijo Sever, to je bila akcija miličnikov. Ne? No, povod, neposreden povod za to knjigo pa je bil dejansko dan nekaj dni pred 25-letnico osamosvojitve Slovenije, ko je gospod Jože Slokar predstavil svojo knjigo, nekakšna avtobiografija, on je bil pa v tistem času tudi predsednik poslovodnega odbora železniškega gospodarstva Ljubljana, ne, to je bilo nekako predhodnik slovenskih železnic in on pač v tej stavki piše negativno in tudi nekako je dal s tem tudi istočnico za mnoge režimske medije, da tudi danes to stavko prikazujejo kot glavnega krivca za slabo stanje železnic. No, in tudi takrat sem bil jaz na tej predstavitvi in sem se potem domislil, da bi lahko tudi neko knjigo o tem izdal. Sem predlagal gospodu Kmetiču, Slavku Kmetiču, da naredimo nek knjižni intervju, ki bi imel tudi neko izraven, tudi nek članek, daljši članek o zgodovinskem kontekstu te stavke, ki se je takrat zgodila. Na Novi 24 TV smo budno spremljali, kaj se dogaja v slovenskem zdravstvu. Ministrica Kolar-Celarc je obljubila reformo, zavlačevala, potem pa predstavila nekaj rešitev. Reforma ne bo rešila težav, je ugotovil sodelavec Jure Ferjan v oddaji Aktualno. Te teze, ki so zdaj predstavljene, predstavljene prvič, kot sem že rekel vodoma, prepozno, drugič pa še zdaj sploh ne gre za predlog zakona, kot piše v naslovu, ampak gre za teze, ki bodo lahko primerne ali pa neprimerne za razpravo o predlogu zakona, ki bo kasneje nastal. Prej ste omenili, se pravi, na eni strani pravičnost, na drugi strani solidarnost, ki je nekako najti tisto pravo mejo. In ta predlog ministrice bo najbolj obremenil prav srednji razred. Seveda, torej, če bi rekli, da je to še bolj solidaren sistem, kot ga imamo že danes, a ne, potem bi pravzaprav pričakovali procentualno od nekega dohodka, torej enako za vse, za tiste z nižjim dohodkom in, tistim, in enako za tiste z najvišjimi. Torej, verjetno bi moral biti razpon pa nekoliko večji, ne, ker za nekoga, ki ima minimalno plačo je 20 evrov ogromno, za nekoga, ki ima, ne vem, 8 tisoč, 10 tisoč bruto plače, pa je 75 evrov pravzaprav malenkost. Ne? In tukaj pravzaprav prave solidarnosti ni. Tako da mi se vračamo, mi se ne razvijamo, mi se vračamo nazaj v nek drug sistem, ki smo ga že poznali, tisti starejši se ga spomnejo, ko praktično nekdo, ki je bil operiran na srcu, je bila redkost. Vse osnovna napaka teh letes, jaz jih niti ne imenujem za predlog zakona, teh letes je to, da prav konkurenco skuša nekako čim bolj spraviti na čim nižjo stopno, na čim manjše možnosti delovanja in jaz mislim, da je prav v tej točki treba zelo ostro nastopiti. Glavni problem je zdravstva, če se omejimo samo na dva. Prvi problem je monopol pri javnem naročanju, zaradi česar imamo korupcijo. Ta reforma, ta monopol še krepi. Ne samo to. Ne samo, da še pol milijarde daje enemu naročniku, torej državni ZZZS, ampak celo napoveduje ukrepe, ki bodo povečali politični vpliv na ZZZS. Drugi glavni problem slovenskega zdravstva je katastrofalna organizacija procesov dela
v javnem sektorju, zaradi česar imamo nedopustno dolge čakalne vrste. In tega se ta reforma, ki jo je predložila ministrica, sploh ne dotika. Poslanci so 47 glasovi za in 18 proti sprejeli novelo zakona o tujcih. Sprejeli so tudi odločitev, koliko poslanskih glasov je potrebno za zaprtje meje. Ker se zelo lahko operira begunec, migrant, tujec, se meša. Vemo, da pred letom dni so bili vsi ti, ki smo videli na posnetkih, begunci, mediji so predvsem dogovorili, vlada, Miro Cerar, vsi so govorili o tem. Dejstva so pa drugačna. Begunec ima pravico do mednarodne zaščite, ampak pod določenimi pogoji in pod določenimi izhodišči. Beguncev, v klasičnem pomenu te besede, v zakonskem pomenu te besede, na območju Republike Slovenije ni bilo in jih tudi ne more biti. Zakaj? Zaradi tega, ker tisti, ki imajo pravico do prošnje za azil, morajo to narediti v prvi varni državi in ne v Sloveniji. Velika večina teh ljudi, tudi posnetki so pokazali, ne, da so to mlajši moški. Ne. In tudi to iz tega izhaja preprosto to, da enostavno gre za ekonomske migrante, to iz tega vidimo. Ne. Pa tudi struktura, veste, če vi pogledate podatke za leto 94, ne, ko smo sprejeli v Sloveniji praktično 70.000 ljudi iz Bosne in teh vojnih območij, iz teh podatkov še natančno spominjam tudi z terena, lejte, to so bili otroci do 18 leta, to so bili moški na 60 let in pa ženske. Prišlo je do spremembe v politiki Nemčije. Merklova je spremenila besednjak. In kaj lahko se zgodi, da se bodo odločili te ljudi vrniti? Kam jih bodo vrnili? V prvo državo, v katero so vstopili, in to je Slovenija. Glede na to, glede na bom rekel, situacijo, kakršna je v Evropi, in taka možnost obstaja, ne? Vendar. Treba pa reči tudi to, da veljavni evropski predpisi pravijo, da to lahko naredijo, če mi soglašamo. Ministrica je vendar le, kljub temu letos poleti. Ne vem, kaj se je zgodilo, no, to težko rečem, vendar spisala je zakon, ki pravi tako, da v primeru masovnega prihoda ilegalnih migrantov in v razmerah, ko država Slovenija teh množic ne bi mogla več obvladovati, zapremo mejo. To piše preprosto v tem zakonu. Nobene pravice. In še enkrat ponavljam, nobene pravice. Nima nobeden v tej državi, ki odloča. Da ima prosilec za azil ali oseba, ki potem je azil ali mednarodna zaščita odobrena, kadarkoli in kakorkoli več kot penzionist, ki je 40 let garal za to državo, ali več kot delavec, ki 8 ur gara za strojem. Jaz se imam za levičarja, se imam za socialdemokrata, sem bil pa deležen številnih kritik zaradi mojega bloga o migrantski krizi, ko sem povedal, da sem mogoče egoist, ker se ne želim prilagajati nekomu, ki bo prišel sem, ampak želim ohraniti moj način življenja. Jaz v Sloveniji cenim predvsem varnost, cenim to, da lahko brez strahu pošljem moje hčerke, da grejo ven in si ne želim takšne atmosfere, kot jo imajo danes v Nemčiji, kot jo imajo že desetletje v Italiji. V Turčiji so poslanci podprli osnutek ustave, ki povečuje pristojnosti predsednika Erdogana. Turki bodo o tej spremembi odločali aprila na referendumu. Nova ustava bi Turčiji prinesla predsedniški sistem, kritiki pa menijo, da bi tako oblast padla v roke enega človeka. Saj spremembe predvidevajo, da lahko predsednik sam imenuje in odstavlja ministre ter odpravi položaj predsednika vlade. Namesto tega bi v Turčiji dobili vsaj enega podpredsednika, če ne več. Erdogan in vodilna stranka AKP na očitke kritikov odgovarjata, da bodo spremembe Turčiji prinesle predsedniški sistem, ki jih bo postavil ob bok ZDA in Franciji. Prav tako naj bi bil ta nujen za učinkovito vladanje. V Italiji se je zgodila grozljiva nesreča, v kateri so bili žrtve madžarski dijaki. Na severnem delu Italije, blizu Verone, se je na avtocesti zgodila nesreča, v kateri se je madžarski avtobus zaletel v steber in nato zagorel. Gasilci so sporočili, da je v nesreči umrlo najmanj 16 ljudi, 39 pa jih je pri tem utrpelo poškodbe. Na podlagi podatkov tujih tiskovnih agencij
Naj bi na avtobusu prevladovali madžarski najstniki, stari od 14 do 18 let. Nesreča se je zgodila tik pred polnočjo, priče pa pričajo, da je imel avtobus pred nesrečo težave s kolesom. Takšnega direndaja, kot ga počenjajo ob izvolitvi ameriškega predsednika Donalda Trumpa, ne pomnimo. V Ameriki in po svetu ustajajo organizacije, ki se imajo za napredne, a v resnici so nezavedno podlegle propagandi samooklicanih poštenjakov, pravičnikov in demokratov. A Donald Trump se ne da motiti in že s prvim dnem je začel izpolnjevati predvolilne obljube. Poglejmo, kakšen je bil Trumpov teden. V petek 20. januarja sta okrog 18.30 v Belo hišo prvič ukorakala Donald Trump in Melania Trump kot novi predsednik ZDA in prva dama. Ameriški senator Roy Blunt je na kosilu v kongresu Slovenijo omenil kot domovino prve dame, ki slovi po najboljšem steklu. V govoru je Blunt povedal, da sta novi ameriški predsednik Donald Trump in podpredsednik Mike Pence dobila spominski darili, stekleni kristalni posodi z ugravirano hišo in s kompasom, ter da ju bo to opominjalo, da središče Washingtona ne predstavlja Bela hiša, ampak kongres. Posodi je sicer izdelalo domače podjetje Lenox iz stekla iz Slovenije, Blunt pa je poudaril, da steklo prihaja iz države, odkoder prihaja prva dama in kjer delajo najboljše steklo. Nemška kanclerka Angela Merkel je ameriškemu predsedniku Donaldu Trumpu ponudila oljčno vejico v znak sprave, ko je ta pričel z opuščanjem za nekatere kontroverznega trgovinskega sporazuma med Evropsko unijo in Združenimi državami Amerike le nekaj ur po inauguraciji. Merklova je v svojem govoru nastopila v spravljivem tonu, saj je Trump v svojem inauguracijskem govoru večkrat ponovil, da bo Ameriko postavil v ospredje. Ameriški predsednik Donald Trump je izraelskega premijeja Benjamina Netanjahuja povabil na pogovore v Belo hišo. To je storil po telefonu, do srečanja pa naj bi prišlo v začetku februarja. Donald Trump se je o prihodnih srečanjih z mehiškim predsednikom Enriquejem Penom Nietom in kanadskim premijejem Justinom Trudeauem zavzel za začetek ponovnih pogajanj o severnoameriškem prostotrgovinskem sporazumu. Začeli bomo s ponovnimi pogajanji o nafti, o priseljevanju in o varnosti na meji. Mehika je bila pravzaprav dobra, res dobra. Predsednik pa je zelo neverjeten in mislim, da bomo dobili zelo dobro rešitev za Mehiko, ZDA in za vse vključene. Pena Nieto in Trudeau sta se po telefonu že pogovarjala o uskladitvi prizadevanj za ohranitev gospodarsko povezane Severne Amerike. Novi ameriški obrambni sekretar James Mattis je v ponedeljek po telefonu generalnemu sekretarju Zveze NATO Jensu Stoltenbergu zagotovil vso podporo zavezništvu. Mattis, nekdani vrhovni poveljnik NATO-vih zavezniških sil za transformacijo, je Stoltenberga poklical prvi dan na položaju, da bi tako poudaril pomen čezatlantskega zavezništva. Ameriški predsednik Donald Trump je prek Twitterja posvaril največjega svetovnega proizvajalca avtomobilov Toyota, naj izdeluje avtomobile v ZDA ali pa naj plača visok mejni davek, glede na to, da avtomobilski gigant načrtuje selitev proizvodnje modelov Corolla iz ZDA v Mehiko. Iz Toyote so nato sporočili, da bodo v eno od svojih tovarn v ZDA investirali $600 milijonov in s tem ustvarili 400 delovnih mest. V naslednjih 5 letih pa naj bi v ZDA investirali $10 milijard. Na srečanju skupnosti latinskoameriških držav in Karibov je kubanski predsednik Raul Castro dejal, da je Kuba pripravljena na nadaljevanje spoštljivega dialoga z novim ameriškim predsednikom Donaldom Trumpom. To pa velja v primeru, če ne bosta postavljeni pod vprašaj suverenost in neodvisnost Kube. Želim izraziti pripravljenost Kube za nadaljevanje pogajanj o dvostranskih vprašanjih ZDA na podlagi enakosti in spoštovanja suverenosti ter neodvisnosti naše države. Pripravljeni smo na nadaljevanje spoštljivega dialoga in sodelovanje s predsednikom Donaldom Trumpom glede vprašanj v skupnem interesu. Mehiški predsednik je v odzivu na Trumpov izvršni ukaz za takojšen začetek gradnje zidu na meji z Združenimi državami Amerike znova dejal, da Mehika ne bo plačala zidu.
Enrique Peña Nieto je poudaril, da kot predsednik prevzema polno odgovornost za zaščito interesov Mehike in Mehičanov. Mehika ne verjame v zid, znova in znova ponavlja. Mehika ne bo plačala nobenega zidu. Mehika je zaradi narkokartelov pravi pekel. Tokrat so tam našli 12 iznakaženih in obglavljenih trupel. V zapuščenem taksiju na cesti od Manzanilja proti Siuatlanu v Mehiki so v nedeljo zjutraj našli 7 trupel. Ubiti so bili iznakaženi in tudi obglavljeni. Ena izmed žrtev pa je bila ženska. V preiskavi so zatem v gozdu našli še 5 trupel. Šlo naj bi za žrtve vojne med rivalskima mamilarskima tolpama. Grozljiva najdba pa je močno pretresla turistično mesto, ki je zelo priljubljeno zlasti med ameriškimi turisti. Kot predsednik Avstrije je prisegel Alexander van der Bellen. Na tradicionalni prisegi v parlamentu se je odrekel dodatni verski prisegi. Alexander van der Bellen, nekdani vodja zelenih, je prisegel kot predsednik Avstrije. V parlamentu je izrekel tradicionalno prisego, pri čemer se je odrekel dodatni verski prisegi. Größte Gefahr sehe ich darin, dass wir uns von einfachen Antworten verführen lassen. Gospa predsednica, prisegam, da bom zvesto spoštoval ustavo in vse zakone republike ter svojo dolžnost upravljal po najboljšem vedenju in vesti. Weltmaßstab doch sehr kleiner Staat sein. Lassen wir uns nicht verführen. V govoru o prisegi je novi avstrijski predsednik med drugim pozval k sodelovanju v državi. Pri tem je spomnil na skupne temeljne vrednote, od politike pa je terjal rezultate. V Čilu je požar terjal 8 življenj. Umrli so 4 policisti, 4 gasilci, 3 gasilci pa so bili ranjeni. Situacija je zelo resna. Če požara ne bomo ustavili zdaj, ga bo zelo težko nadzorovati, ker gori na področju velikega gozda in ko bo prišlo do spremembe vetra, se bo ogenj širil tudi na druga področja. Videli smo goreti živali. Na lastne oči smo videli, kako so tekle ujete v plamenu. Česa takega nismo še nikoli videli in ne verjamem, da bomo še kdaj. Za pomoč so se oglasile tudi Združene države Amerike. Gasilnim enotam so ponudile 100 tisoč ameriških dolarjev. Mehika in Francija sta poslali reševalne ekipe. Zelo smo se bali, ker smo kmetje in imamo živali. Požar je zajel tudi živali in prav tako je v ognju veliko pašnikov. Zgorele so tudi hiše, zato potrebujemo več pomoči od vlade. Poslati bi bilo treba več helikopterjev, ker je to edin način, kako pogasiti požar. Požari v čilskih gozdovih sicer niso redkost. Lani so jih zabeležili veliko več, kar pa okoljevarstveniki pripisujejo klimatskim spremembam. Gledali ste oddajo Utrinki tedna. Hvala za vašo pozornost, lepo se imejte še naprej in lep pozdrav.